Bistvo tega zakona je, da širi regulacijo poleg linearnih medijskih storitev tudi na nelinearne, se pravi na programe, ki se dobijo na zahtevo ali podobno. Bolj podrobno določa zaščito otrok in mladoletnikov tako v televizijskih programih kot v audiovizualnih storitvah. Precej manj regulira področje oglaševanja, še nadalje pa krepi zahteve po spodbujanju evropske audiovizualne produkcije. Še naprej tudi poudarja načelo države izvora, kar pomeni, da izdajatelj medija je dolžan spoštovati tisto zakonodajo tiste države, iz katere oddaja, in to se še posebej ureja tudi za satelitsko oddajanje, kar doslej ni bilo urejeno. Poudarek je še na medijski pismenosti in spodbujanju, da se audiovizualne medijske storitve približajo ljudem z okvarom vida in sluha. V redu. Hvala lepa. Vprašanje na to temo? Ni. Čeprav se dotika medijev. Gleda, smo dobro pripravljeni. Dobro. V redu. Hvala lepa. Hvala.